Apple je imel včeraj event, kjer je predstavil iPhone 14 linijo, iPhone 14 Pro linijo in pa Apple Watch Series 8. Pa dajmo začeti verjetno z najbolj zanimivo temo iPhone 14 Pro linijo. In če gremo čez tri glavne novosti. Prva je siguran kamera, kjer je skoraj po desetletju so končno zvišali število megapikslov in ima glavna kamera celo 48 megapikslov. Boljšal so pa še dodatno video in samo procesiranje slike, tako da to bo videla, ko bo enkrat jih na test dobila. Druga novost pri Pro liniji je to, da so končno jim dodali tudi možnost Always On displeja, ki je sicer malo drugačno kot pri Androidih. Tukaj je samo malo bolj temen lock screen, v bistvu ta Always On display, ampak kako bo to vplivalo na baterije, bomo videli. Zadnja in pa mogoče glavna novost je pa funkcija z imenom Dynamic Island. Ful zanimiv ime. Funkcionalnost, ki so jo zgradili okoli izreza za spletno kamero, kjer se pojavljajo neke animacije za AirDrop, za Face ID, za poslušanje muzike. Ba je ful zabavna funkcija, saj kar sem gledal review-je in tisti, ki so dejansko to sprobali včeraj že na eventu lahko. Tako da bomo videli, kako se pa to obnese v real life-u.